Svetovalnica. Lekarna Ljubljana, zvesta vašemu zdravju. Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Tudi letošnja pomlad s pozebo ni prizanesla, se je pa letos pokazalo, kako razgibana je Slovenija. In tako imamo primere, ko že na eni sami kmetiji beležijo, recimo v enem sadovnjaku kar precejšnjo škodo, po pozebi v drugem pa so razmere boljše in bo vendarle tudi nekaj pridelanega sadja. Hudo je tam, kjer izpad pridelka pomeni tudi izpad glavnega zaslužka, kar seveda po nekaj zaporednih težkih letih za sadjarstvo lahko hudo načne trdnost kmetije. Po drugi strani pa strokovnjaki letos opozarjajo, da bo veliko pridelka sadja takega, ki ni primerno za daljše skladiščenje in je torej edina smiselna pot predelava. In prav ob predelavi v sok se bomo ustavili v naslednjih minutah. Naš gost pa je gospod Martin Mauser, svetovalec, specialist za kmetijsko tehniko in sadjarstvo z Kmetijsko-gozdarskega zavoda Novo mesto. Gospod Martin, najprej lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni tudi vi in vsi poslušalci Radija Ognjišče. Poglejte, vaše delovne naloge niso omejene samo na področje Kmetijsko-gozdarskega zavoda Novo mesto, tako da lahko rečem, da imate širši pogled v situacijo po Sloveniji. Kako vi ocenjujete, kakšna bo letošnja letina sadja, kakšen bo vpliv tiste pozebe konec aprila? Jaz rečem, da bo ta letošnja letina, recimo, jaz temu rečem, da bo pisana. Ne? Spomladi v aprilu mesecu smo se bali, da bo kar huda pozeba. K sreči smo se nekako zvlekli in določene mikrolokacije so jo vseeno utrpele. Namreč tudi tam, kjer je danes sadje kolikor toliko normalno obrodilo, so posledice pozebe vidne v obliki kakšnih rjastih plodov, v obliki kakšnih obročkov in seveda kasneje takšni plodovi so seveda nekoliko slabši za skladiščenje ali pa najbolje, da se čim prej predelajo. Ne. Kot sem že omenil, težko zdaj ločimo, ne, kje je bila pozeba, kje ni bila. Kasneje seveda je bilo tudi nekaj naravnih nesreč, se pravi v obliki toče, v obliki vetrolomov. Tudi tukaj temu pripisujemo nekaj manjka, ampak generalno gledano pa glede na to, kaj smo doživljali v preteklih letih, kot ste že omenili, pa lahko rečemo, da so drevesa lepo obrodila. Imeli smo tudi koščičarje lepo polne ponekod, no in sedaj se že obirajo tudi zgodne sorte hrušk, jabolk, kar tudi, bomo rekli, kaže na eno takšno, jaz temu rečem, poprečno letino, razen izključno s tistim, kar sem pač prej povedal, da določene lege so pa pač utrpele. Če ima kmetija samo na taki legi sadovnjak in je od njega odvisna, je to za njo kar huda nesreča. Seveda, to je vedno tako, ne? Da je dobro, da so nasadi razpršeni. Ne? Ampak mi imamo že znotraj nasada ponovadi določen del, za katerega vemo, da ko bo prišel hladen zrak, bo tam verjetno slabše odneslo, kot nek, bomo rekli, bolj izpostavljen del, ki je nekako, bom rekel, ni temu toliko podvržen. Ne? Gospod Martin Mauser, prej sem omenil dejstvo, ki ga pogosto slišimo od vas specialistov zdaj v tem času, da bo namreč precej pridelka sadja takega, ki ni primerno za daljše skladiščenje. Prej ste omenili rjavo sadje, obročke. Kako bi našim poslušalkam, poslušalcem recimo, ki niso sadjarji, sadjarke ponazorili, kakšno sadje ni primerno, da ga skladiščimo? Seveda, jaz že na nek način zdrava kmečka pamet nas uči, da drobnejše sadje
neobarvano sadje, potem posledice sončnih ožigov, vse to kasneje v skladišču lahko privede do tega, da bo takšen plod seveda bodi si prej dozorel ali pa na tistem mestu pričel gnit. Seveda, če takšno sadje mogoče tudi bilo malo slabše na takšnem sadju bilo malo slabše izvajeno varstvo, tudi takšno sadje potem utrpi kakšno mušjo pegavost, sajavost in seveda ni primerno za daljše skladiščenje. No, v mestnem času, zdaj, ko tole se pogovarjava, sem se spomnil še na eno pomembno zadevo, ki bi lahko letos tudi krojila skladiščno sposobnost, to je tako imenovana grenka pegavost. Aha. Namreč moramo vedeti, da so bile rastline izpostavljene kar precejšnjim šokom. Ne? Se pravi, od hladne pomladi, deževnih dni v mesecu maju in potem dveh praktično ali pa celo treh vročinskih stresov, ne, z visokimi temperaturami in seveda v takem primeru seveda se premeščajo elementi iz listov v plodove pa iz plodov v liste in seveda tukaj kalcij igra pomembno vlogo in imam občutek, da bi lahko srednje zgodne sorte imele na nekaterih mestih, saj zdaj, ko hodim po nasadih, tudi težave z grenko pegavostjo, se pravi tudi tista grenka, taka zelenkasto rjava pega in seveda takšno sadje je tudi najbolje, da ga čim prej predelamo. Mm-hmm. Postavlja se mi vprašanje, ko ste omenili to grenko pegavost, je to lahko napaka oziroma težava pri vsem sadju, recimo tudi pri breskvah, ali samo pri jabolkah? Načeloma predvsem pri jabolkih. Uh-huh. Ne? Potem moram izpostaviti še eno malenkost, mislim, letos je mogoče malenkost, postaja pa vedno večja težava, tako imenovana marmorirana smrdljivka. Tudi ona lahko z svojimi vbodi povzroči to, da je sadje iznakaženo in ni primerno za skladiščenje, tudi ne za konzum. Če teh vbodov več, to sadje ima tudi tak smrdljiv von in seveda tudi to sadje je pogojno celo uporabno za predelavo in v letošnjem letu je bil let tega škodljivca, hvala Bogu, nekoliko manjši. Aha. Saj to lahko govorim za srednji, severovzhodni in pa jugovzhodni del Slovenije, na Primorskem je pa ta škodljivec že kar zelo, zelo prisoten. Ja. Ja. Glede na to, kar ste pravkar povedali, gospod Martin Mauser, torej, čeprav rečemo, da tisto sadje, ki ni primerno za skladiščenje, je najbolje čim prej predelati, pa verjetno za predelavo ni primerno vse sadje. Recimo otovčeno sadje, nagnito sadje, tega se moramo izogibati. Tako je. Vse to, kar ste povedali, drži. Jaz bi izpostavil še eno reč, se pravi, v letošnjem letu ne bomo rekli, da imamo obilje. Imamo pa predvsem dovolj dobre kalibre, lepe debeline in tam, kjer je sadje, je tudi lepo in dovolj kakovostno. Zato je po moji oceni smiselno, da res tudi za predelavo ločimo tisto, bom rekel, kar bi v letih, kadar imamo pomankanje, še vedno predelali. Ne. To vidimo potem mi kasneje, ko ocenjujemo vzorce ali pa ko gremo na teren pa imamo prikaze. V tistih letih, kadar res, res manjka sadja, praktično vse prav pride. Ne. To vemo vsi. Ne. Ampak v letošnjem letu jaz mislim, da ni potrebno biti tako selektiven oziroma, da smo lahko bolj selektivni, se upravičujem. In res, bom rekel, tudi predelavi namenimo bolj kvalitetno sadje. Uh-huh. Če si privošči vas še pogled v tiste stare, visokodebelne sadovnjake, letos lahko vidimo recimo v istem sadovnjaku drevesa, ki so brez pridelka, pa drevesa, kjer je pridelek jabolk recimo ali pa hrušk samo na eni strani krošnje, lahko tudi to pripisujemo pozebi? Delno tudi lahko, prav gotovo. Drugače pa vemo, da mi smo že kar navajeni, da visoko debeli sadovnjaki rodijo vsako drugo leto. Ne. Temu lahko pripišemo to, da je v visoko debelnih sadovnjakih ponovadi tehnologija varstva rastlin
slabša, oziroma bomo rekli, ni tako intenzivna, ali je pa ni, ne, ne smemo generalno gledati, ker marsikdo se tudi v teh nasadih zelo trudi, da je mogoče res ni tako natančna, ker seveda ne mora biti, ne, malo ljudi lahko na 6-7 metrih tako lepo reže, ne, ali pa 5, ne, da je in seveda, da so tudi sorte nekatere takšne, ki lažje prenašajo stresne momente kot druge, ne, in zato je seveda to logično in pravilno razmišljanje, moram pa poudariti, da v večini je letos so visoko debelni sadovnjaki lepo, lepo polni. Ne? Torej, če se zdaj nekako odpraviva proti predelavi, gospod Martin Mauser, postavlja se vprašanje, prej na začetku ste rekli, zdaj tiste zgodnje sorte se že obirajo. Kako določiti tisti pravi trenutek, ko je sadje recimo primerno za obiranje, verjetno z namenom, da bi tisto najboljše sadje skladiščili, vse ostalo pa predelali. Ali je bolje se odločiti najprej obrati tisto, kar bomo skladiščili, za predelavo pa še malce počakati recimo, da pridobi še sladkorno stopnjo? Kako bi svetovali? Vse, kar ste navedli, drži. Ne? Jaz bi tu izpostavil predvsem eno dejstvo. V letošnjem letu je neka fama, da je leto izjemno zgodno. Je res, je res. Ni pa to tako zgodno, da bi morali v začetku septembra že vse sadje obrat. A ne? In veste, jaz sem zagovornik tega, da sadje, bomo rekli, katerokoli že bo, da je dozorelo, da ima okus in da ima tudi aromo. Ne? Iz nedozorelega sadja tega to težko pričakujemo, ne? Imamo samo neko malo sladkano vodo, ne? Ampak pustimo to, jaz predvsem to opozorim, ne? Rad opozorim in dobronamerno opozorim, ker sem že veliko krat priča bil, ko so ljudje kupili takšno napol dozorelo sadje, dvakrat ugrizlili v njega in potem takšen ni več kupoval sadja pol leta vsaj, ne, ker je imel slabo izkušnjo. Zdaj, kako določimo? Ne? Mi za obiranje in skladiščenje govorimo tako imenovani tehnološki zrelosti, kjer želimo imeti vsaj minimalno 12 briksov sladkorja, 4,5 grama kisline, odvisno od sorte razbarvanost škroba, ne? Namreč škrob se pretvarja v sladkor in to je tisti moment, kjer potem izračunamo tudi tako imenovani štrajfov indeks in določimo obiralno okno. Se pravi, to je pa pri različnih sortah, lahko je to teden, lahko je 10 dni, skratka tu nekje se sučejo in to je sadje primerno za skladiščenje. Medtem ko sadje za predelavo, zdaj, če se seveda sadje zatrga, če pade dol, seveda takšnega sadja ne bomo metali stran, ga dajemo posebej in v po določenem času, ko se nekaj tega nabere, ga predelamo. Drugače, pri rdeče obarvanih sortah rečemo, da obiramo večkrat, ne? Najprej rdeče, pa potem čez nekaj dni zopet, ko se obarvajo, zopet tiste oberemo in na koncu ostanejo tisti, ki so nekoliko bolj drobni ali pa ki so malo poškodovani in jih dlje časa pustimo, da se še vedno obarvajo, pridobijo nekaj sladkorja. Takšno sadje je pa najbolj primerno, da preskusimo z jodovico in ko se jodovica popolnoma razbarva, ko plod prerežemo, pomočimo v jodovico in ko se jodovica popolnoma razbarva, vemo, da se je v takšnem sadju pretvoril v škrob v sladkor in je to seveda daleč najbolj primerno sadje za predelavo. Torej, to je tisti trenutek, ki bo dal potem najboljši sok. Prav gotovo. Ne? Nekateri sicer tehnologi rečejo, da mogoče tudi malo prej ni nič narobe, ne? Tudi to je res, da ni čisto na koncu, ne? Ampak tu vemo, da mi iščemo sladkor v sadju in sladkor je potem seveda pomemben tako za sokove, za kis in tudi v končni fazi za žganje, če želimo iz tega dobiti žganje. Verjetno se bova še ustavila po Sloveniji skupaj s sodelovkami in sodelovci pripravljate različne tečaje, tudi same priprave, soka in tako naprej. Verjetno takrat pokažete tudi ta preizkus z jodovico. Vedno pokažemo preizkus določanja sladkorne stopnje z refraktometrom.
metrom, to vinogradniki vsi poznajo, ta enostaven inštrument, lahko si s tem pomagajo. Pokažemo tudi test z jodovico in tudi izmerimo ponovadi se pravi vsebnost kislin v plodu. Mi to v vse, pred vsakom prikazom predelave to našim obiskovalcem takrat prikažemo. Gospod Martin Mauser, torej ne se prepustiti tisti ljudski besedi, da je letos vse veliko bolj zgodaj, ampak spremljati stanje v svojem domačem sadovnjaku, če sem vas prav razumel. Ampak, poglejte, zdaj na nekaterih kmetijah, recimo, če vzameva en tak visokodebelni sadovnjak, že par let zaradi pozebe in tako naprej niso imeli pridelka, vsa tista oprema, ki jo imajo, ki je že stara, ponavadi stoji nekje v kakšni kleti. In zdaj se človek sprašuje, letos je pa sadje dokaj obrodilo, bi ga predelali v sok, storiti po starem doma ali je raje najeti storitev, ki je na voljo recimo na kakšni kmetiji v bližini. Kaj bi vi rekli? Jaz vedno svetujem, da se v takem primeru poslužijo storitve. Ne? Tako kot poskušam, jaz vsako leto pride do vas v studio in sem vesel vašega sprejema, da poskušamo ponovno obnoviti ta znanja o predelavi sadja. Tudi, bom rekel, človek mora ponovno nekaj obnoviti, mogoče ni ravno vešč, mogoče je to zdaj nekdo drug počne, ampak tisti, bom rekel, še posebej, če ni tako daleč stran doma, ima ponovadi boljšo opremo, kvalitetnejšo opremo, predvsem opremo, ki je na nek način tudi zmogljiva, ne? In seveda in imamo kar nekaj takšnih kmetij, podjetij, tudi so kolikor toliko enakomerno razporejeni po celotni Sloveniji, seveda ponekod malo bliže, ponekod malo dlje, in prav gotovo je takšna usluga najbolj primerna. Seveda takšna usluga ni poceni oziroma ni zastojna, je treba pač jo plačati. Vemo, da je repromaterial, se pravi, da je enološka sredstva niso poceni, da so tudi steklenice cena narasla, ne? Elektrika, delovna sila. Ne? Ampak v končni fazi moram poudariti še enkrat in zagovarjati to tezo, da je bilo precej te opreme kupljene ravno z namenom, da se bodo izvajale usluge tudi za druge. Ne? Jaz nikoli ne rečem, seveda, vsak se sam na koncu odloči in hvala Bogu, če želi kdo svojo, bom rekel, neko polprofesionalno opremo vinogradniško to nekako skombinirati in da se, seveda se da, da ker, ampak najpogosteje na koncu dobim vprašanje, ko že imajo sok pripravljen, kako pa zdaj? Ali kako pa zdaj spasterizirati, da bo to obstalo. In še vedno dobim največkrat vprašanje, ne boste verjeli, ali grelec v cisterno potopimo, ali gorilnik pod cisterno podstavimo, a veste. Pa se že kar nekaj časa s tem ukvarjamo in razlagamo, da je edina najprimernejša pot cevni pasterizator. Ne? Tako in ta cevni pasterizator na teh prikazih, ki jih imate, tudi predstavite. Tako je. Ampak, če začneva, nujno je najprej zasledovati čistočo. Se spomnim, pred leti ste omenili, sadje je treba, preden ga meljemo, dobro oprat. Tako je. To je osnovni pogoj. Zdaj, kvalitetno sadje sva pridelala, smo ločili, se pravi, gnilo, poškodovano in tako naprej. In sedaj imamo sadje doma v zabojih. Absolutno, če je to sadje iz travniških sadovnjakov, ponovadi to večinoma tudi pade na tlaga, poberemo, je v mestu kakšna prst, ne, ga treba odmočiti, temeljito očistiti, da se, vse to se da lepo narediti in potem sledi mletje. Če je pa to sadje iz intenzivnih sadovnjakov, se pravi gostih sadovnjakov, je malo je tega nekoliko manj, ampak je prav tako potrebno sadje umiti v vodi, ker imamo pa včasih še kakšne obloge od sredstev za varstvo rastlin, če še posebej v sušnem obdobju, ker ni bilo dovolj dežja, da bi to spravilo že v sadovnjaku. Da me ne bo kdo narobe razumel, to so malenkosti, ampak kljub temu je potrebno takšno sadje vse
temeljito očistiti v vodi. Na tistih prikazih, ki sem jih že omenil, omenjate oziroma prikažete 5 temeljnih nujnih korakov, torej ta prvi korak kakovostno sadje, potem zdaj sva bila pri pranju, potem pa opozarjate na čim bolj fino mletje in dobro stiskanje. V tistih starih prešah je to doma kar težko narediti, nekateri si pomagajo s plastmi. S stojnicami, ja. Ja. Ponavadi tisti, ki izvajajo storitev, pa imajo posebne stiskalnice, tako tračne. Je. Nekateri imajo tračne stiskalnice, nekateri imajo tudi slojne stiskalnice, ampak to delajo sloje, ne? In takšni tanki sloji potem dajo boljše izkoristke. Nekateri pa tudi še vedno delajo z pneumatskimi stiskalnicami. Različni so, odvisno od potreb, ali to delajo za usluge, ali to delajo za, samo za lastne potrebe. Ja, zelo je pomembno fino mletje. Tu se začne potem, govorimo o izkoristkih. Ne. Naš cilj je, da imamo vsaj nekje 60% ali več izkoristke, se pravi iz sadja. Ne. Se pravi, da nekje iz 1 kilograma jabolk približno dobimo med 6 in 7 decilitrov soka. Ne. In to je seveda zelo pomembno, kakšen je mlin in seveda na koncu kakšna je stiskalnica. Ne. Torej, čim bolj fino mletje, čim bolj še stiskanje daje več. Tako, zdaj iz prakse lahko povem, ne, da neke grudičaste strukture mora še vedno ostati. Zakaj? Zaradi tega, da sok lahko med temi grudicami lepo teče skozi, ali je to filc, ali je to platno na stiskalnici, ali je to karkoli, da ni čisto to kašasto. Ne. So pač, bom rekel, tudi različne nastavitve na mlinih, ampak mora biti pa, ne sme biti pa to nekih krhlov vmes, ne, ki tam pa so izgube. Ne. Naslednji korak je dodatek vitamina C. Ponavadi nekateri rečejo, nič ne bom dodajal, drugi pa upoštevajo to in potem imajo boljši sok. Zakaj torej vitamin C? Vitamin C je v bistvu oziroma skorbinska kislina antioksidant, ki preprečuje vezavo kisika na fenole. Na svež sok. Na svež sok in to pa pomeni, bom rekel, v nekem časovnem obdobju 15 minut do pol ure rahlo porjavitev soka. Zdaj, če to mi, jaz vedno prepuščam to vsakemu posamezniku, vsak se lahko sam odloči, ne? Ampak skorbinska kislina je v našem okolju, v našem telesu, vse posod je. Tu je mi samo nekaj več dodamo, da pač to zadržimo, to neko, bomo rekli, svetlo obarvanost. Jaz, če lahko mogoče samo to dilemo razčistim, ja, tudi brez dodajanja skorbinske kisline se da pridelati dober sok, vendar moramo biti hitrejši. Paziti moramo, to vedno poudarim, paziti moramo, da ta sok predolgo ne stoji, ki je na zraku, pa na toplem, kajti potem, ko se lotimo pasterizacije, se takšen sok zelo hitro peni. In penjenje povzroča to, da en kup pene prej steče mimo steklenice na platno ali pa mimo, preden je steklenica polna. To je posledica tega, da je že ponovadi stekel proces oksidacije. Medtem ko z dodajanjem skorbinske kisline v bistvu se tega oksidativnih procesov nekoliko rešimo in imamo mačken več časa, mogoče za kakšna druga enološka opravila in imamo tudi malo bolj svetu sok. Zdaj, ko ste omenili svetov sok, nekateri pravijo, sok se mora sesti, preden ga potem pasteriziram in dam v steklenice. Kaj bi vi rekli? Tudi tukaj zopet pustimo ljudem različno odločitev. Ne? Mi na terenu seveda, ker je to enodnevni prikazi, so naši, mi v bistvu vedno po stiskanju in mletju polnemo, ne? In imamo tako eno motni sok. Ne? Ta sok je poln vsega, kar je bilo prej v jabolkih. Ne? In je res polnovreden. Polnovreden, tako je. Ima, ohranja vse pektine, vitamine, arome, razen dodajamo vitamin C. Nič ne vzamemo. To je v bistvu tista prva točka.
Ne? Druga točka je, nekateri pustijo sok stati recimo, ne vem, 24 ur, dajo mogoče celo na hladno, da se res kar nekaj tega usede in potem mi rečemo temu, da ga spodlijemo ali dekantirajo, ne? Da tista gosti del ostane na dnu in tisti nekoliko boljši del gre lahko v pasterizacijo. Tudi to ni popolnoma bistri sok, še posebej, če ni filtra, ene vrste motni sok, ni pa čisto, čisto motni, ampak ima tudi še vedno vse v sebi. A ne? No, medtem, ko pa, če pa želimo pridelati res bistri sok, potem pa brez uporabe enoloških sredstev to težko izvedemo, ne? In zato je pač postopek dodajanja teh enoloških sredstev zelo pomemben, zahteva svoj čas in na koncu seveda tudi zahteva obvezno filtracijo skozi ploščni ali pa skozi naplavani filter in potem dobimo te bistre sokove, ki so v večini, bom rekel, tudi prisotni. V zadnjem času, mogoče, če samo to dodam, se pa tudi zelo trudimo, da bi spodbujali uporabo motnih sokov. Ne? Tako, tisto najboljše, tisto, kar da narava. In zdaj sva pri tisti zadnji točki, gospod Martin Mauser, torej pasterizacija, ki je predkorak pred polnjenjem. Pravzaprav vse skupaj je zelo povezano. Morda še eno dilemo. Nekateri rečejo, zakaj mi je letos postal sok tak kompotast? In potem ga vprašaš in omeni gorilec, kot ste prej rekli. Tako je, tako je. Moram reči, ne, da se, da, kot sem že prej omenil, kljub velikemu trudu pisanju člankov, še vedno je to pogosta dilema. Ne. Namreč, tam, ko ogen gori, ne, veva oba, to je okrog 250 stopinj Celzija do 300, ne, ima goreči ogen, ne, medtem, ko cevni pasterizator ima kopel, se pravi, voda je izmenjevalec toplotni in ta kopel se segreje nekje do 85 stopinj. Ne. To so velike, velike razlike. Ne. In zato še enkrat poudarjam, če nimamo pasterizatorja, dobijo se sicer tudi, bom rekel, taki gospodinski pasterizatori ali pa taki za eno, bom rekel, da se lahko več gospodinstev uporablja enega, še vedno izjemno zmogljivi, ali pa, kot smo prej rekli, najemanje uslug. Ne? Kajti nikakor ne, mi lahko, cel postopek smo odlično vodili, imeli dobro sadje, higieno na najvišjem nivoju, na koncu pa lahko z enim ognjem uničimo vse to, kar smo skrbno vodili skozi cel postopek. Ne? In dobimo tako imenovan karameliziran sok, ki je v bistvu neke vrste karamela in pa voda na koncu, takšna zelo temna in nikakor ne moremo v nekem sodu dobiti tudi enakomerne temperature. Ne? Kajti skozi cevni pasterizator mora sok teči od 25 do 40 sekund, se pravi od začetka do konca, da se pasterizira. In tukaj lahko iz izkušenj, ki jih imam, trdim, da takšni sokovi za hec zdržijo, če je še potem embalaža v redu, leto in več. Ne. Torej, vsekakor boljša ideja se sposoditi tak pasterizator ali pa najeti storitev. Omenili ste čista embalaža. Ponavadi zdaj, recimo, če spet 2-3 leta nismo polnili, ja. Imamo veliko steklenic doma, ja. Zdaj je čas, da jih operemo. Tako je. Absolutno, če so te steklenice stale nekje v kleti, jih je treba obvezno še enkrat očistiti, ne? Večino gospodinstv ima pomivalne stroje, naj to še enkrat z enim kratkim programom spustijo skozi topla voda in potem jih osušijo. Jaz vedno rečem, obrnejo z vratom navzdol, spodaj nek papir ali pa neka brisača, karkoli, da to steče in kupijo nove zamaške.
Zamašek zopet ni takšen strošek, da si ga ne bi mogli ljudje privoščiti. In zopet še enkrat podarjam, tako kot sem prej pri pasterizatorju, celoten postopek lahko pripeljemo do konca, tudi če imamo potem še celni pasterizator, ampak če imamo steklenico, ki smrdi po takšni trohnobi, ali pa neočiščena, ali pa zamašek, ki ima s seboj neke, bom rekel, mikroorganizme gori, smo spet seveda praktično nismo nič naredili s takšnim sokom, ker smo pa na koncu z embalažo, bomo rekli, pokvarili tisto. Sej ne rečem, da je to pravilo, ampak veliko krat se zgodi, ko včasih na ocenjevanju ugibamo in se potem z predlovalci pogovarjamo, kaj je šlo narobe, in na koncu pridemo do steklenice in zamaška. Kako pomembno je hitro hlajenje steklenice potem, ko smo jo napolnili? Zelo pomembno. Se pravi, steklenica, ko se napolni, se položi v ležeč položaj, vsaj nekje 2 minuti, zato da se pasterizira še vrat steklenice in pa zamašek. In potem seveda, čim imamo možno, po 2-3 minutah takšno steklenico potopimo v hladno vodo. Lahko rečem, marsikdo se boji, da bodo steklenice pokale. Glejte, lahko rečem, da te steklenice, ki so namenjene za sokove, ne pokajo. Razen, če jih po nesreči ne spustimo z neke višje višine, ampak če z njimi lepo ravnamo, te steklenice ne pokajo. Poči tudi kakšna, ampak zelo, zelo malo. Naj omenim še eno stvar. Najbolje je, da se steklenica vedno polni do vrha, kajti potem se volumen zmanjša zaradi tega, ker se pač ohladi, in vase potegne potem tudi zamašek, in to je res potem tisto, kar želimo na koncu, kvalitetno zaprto z novim zamaškom in takšen sok v steklenici, kot sem že prej rekel, 1 leto za hec in več. Tako, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, nekateri pravijo, letos bo bolj zgodnje, drugi so bolj umirjeni, no, naš današnji gost, gospod Martin Mauser, pa je počrtal predvsem po pameti, pa poglejmo, naredimo kakšen test in potem se odločajmo za to, da skladiščimo, predvsem pa predelamo sadje, ki je res tehnološko pravilno zrelo, kaj ne? Tako je, se strinjam in verjamem, da bodo tudi vaši poslušalci tako ravnali. Hvala lepa za obisk, hvala lepa za vse nasvete in srečno pot domov. Najlepša hvala za povabilo in lep pozdrav vsem poslušalcem Radija Ognišče. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.